S papežem Frančiškom so se danes srečali člani skupin projekta Policoro, ki se že 20 let posveča vlaganju v mlade. Je rezultat cerkvenega simpozija v Palermu in še vedno poteka pod okriljem italijanske škofovske konference. Kot je v govoru povedal papež, je projekt od vsega začetka želel dati odgovore na eksistencialno vprašanje mnogih mladih, ki so v nevarnosti, da bodo iz delovne brezposelnosti prešli na življenjsko brezposelnost. S tem, ko je želel evangelij povezati s konkretnostjo življenja, je projekt postal pomembna iniciativa na področju dela z mladimi in dejanska razvojna priložnost na lokalni in narodni ravni. Idejne smernice so prinesle tudi uspehe, formacija mladih, ustanovitev zadrug, osebe, ki pomagajo pri posredništvu in animaciji skupnosti, ter dolga vrsta konkretnih dejanj, ki so vidno znamenje dela članov projekta v teh 20 letih. Projekt Policoro je dokazal, da kvaliteta dela, ki je svobodno, ustvarjalno, soodgovorno in solidarno, vedno prispeva k rasti dostojanstva samega človeškega življenja. Papež je pozval, naj se nikoli ne pozabi na potrebo po stalnem uveljavljanju tega dostojanstva, ki je lastno vsem in vsakemu. Vsak delavec ima pravico do zaščite dostojanstva, a še posebej mladi morajo gojiti zaupanje, da njihovi napori, navdušenje, vlaganje energije in virov niso zaman. Koliko mladih je danes žrtev brezposelnosti, je izpostavil papež, in koliko med njimi je že nehalo iskati delo. Udali so se stalnim zavrnitvam ali pa brezbrižnosti družbe, ki nagrajuje že sicer privilegirane, ter ovira tistega, ki si zasluži potrditev. Delo ni dar, ki se ga ljubeznivo dodeli nekaterim priporočenim, ampak je pravica vseh. Zbrani na audienci so po Frančiškovih besedah konkretno znamenje upanja za vse, ki se niso vdali, ampak so se odločili, da bodo ustvarili ali izboljšali lastne zaposlitvene možnosti.